Pred nami je že šesti trening za naš zgornji del telesa. Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugač pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno privlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Tako. Odročimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujmo. Tokrat nas čakajo ozke sklece na iztegnenih nogah. Dlani postavimo pod linijo ramen, stegnemo noge, stisnemo trebušne, se počasi spustimo navzdol. Če slučajno ne morete več, nič hudega, nadaljujte na kolenih. Naša naslednja vaja je za naše sprednje nadlahtne mišice. Potrebujemo težke. Najprej odročimo, dlani obrnemo navzgor in potem z izdihom upognemo roke v komolcu in jih ponovno iztegnemo. Za naslednjo vajo, enoročno veslanje s pomočjo stola, potrebujemo poleg stola še utežko. In sicer, z desno nogo pokliknemo na stol, z desno roko se upremo na naslonjalo in se rahlo predklonemo. Utež spustimo proti tlom, vdihnemo in z izdihom zaveslamo. Seveda vajo ponovimo še na drugo stran. In še zadnja vaja, izteg komolca v poziciji za sklece. Pokleknemo, da ni postavimo pod linijo ramen. Vdihnemo, se spustimo dol na komolce in z izdihom udrinemo od tal.
Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čaka še samo vaja za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran, zadržimo nekaj sekund, se počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komolček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj priprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo zadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Tako. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni in počasi nežno potisnemo roke nazaj. Začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!